Nova Slovenija je edina med etabliranimi političnimi strankami, ki je pravzaprav na včerajšnjih lokalnih volitvah povečala tako število izvoljenih županov in županj, kot število izvoljenih svetnic in svetnikov po vsej Sloveniji. Lahko rečem, da smo se dobro pripravili na te volitve, kandidirali v 200 občinah po Sloveniji, saj so lokalne volitve za Novo Slovenijo pravzaprav ene najpomembnejših volitev. Tam ljudje najbolj neposredno odločamo o svoji prihodnosti in razvoju celotne Slovenije. Če se dotaknem števila izvoljenih, torej pri županih smo v primerjavi z zadnjimi volitvami leta 2018 povečali število izvoljenih županov, in sicer iz 12 2018 na 16 župan in županov v letošnjem letu. Pri številu svetnikov pa smo iz števila 242 v letu 2018 število izvoljenih svetnic in svetnikov povečali na 290. Lahko rečem, da je Nova Slovenija tudi dala zavezo slovenskim občinam z 3 ključnimi ukrepi, ki smo jih že ali pa jih še bomo predlagali, ki bodo pomagale k temu, da bodo občine lažje preživele najprej to obdobje krize energetske draginje in siceršnje draginje, in pa da se bodo, lahko rečem, z odpravo nekaterih birokratskih ovir lahko tudi bolje odzivale na situacije. Prvi ukrep, ki smo ga predlagali že pri rebalansu proračuna, je bil dodatnih 20 milijonov evrov za slovenske občine, zato da bodo njihovi javni zavodi, osnovne šole, vrtci, zdravstveni domovi in vsi ostali lažje preživeli draginjo, predvsem energetsko draginjo, in da se bodo lažje spoprijeli s temi žalostnimi dejstvi. Na drugi strani dodatnih 100 milijonov evrov za slovenske občine, zato da bodo lažje izvedle svoje načrte gradnje stanovanj za mlade družine. Nenazadnje je pravzaprav skupni imenovalec velike večine slovenskih občin tudi to, da si želijo mlade zadržati v svoji občini in jih celo spodbuditi, da se tudi vrnejo iz drugih okolij ali pa morda celo iz tujine in si tam ustvarijo življenje. Naslednja 2 ukrepa sta najprej prenos pristojnosti izdaje gradbenih dovoljenj, ki je tudi povezana s stanovanjsko politiko, iz upravnih enot na občine, in pa olajšanje, olajšanje pridobivanja vseh dovoljenj, soglasij, papirnih zadev pri pridobivanju ostalih dovoljenj.